Dober dan, dober večer, dobro jutro. Danes z nami prav in posebno gost na stand-upu, ga niste videli, ker smo trenutno malo zaprti in zato se pogovarjam preko spleta. Je izjemen talent, poleg tega, da je bil igralec, improvizator, pisatelj, urednik, ni da ni, vse na svetu, najboljši pižama! Živjo Tormund! Ha, spod se res ne že zanimal, kdo je Tormund? Ja, valjda te ne. Jaz, veš, kaj sem jaz pogledal spomlad med prvim lockdownom, prvič v lajfu? Office, in britanski, in ameriški. Wow. Nisem tega še pregledal. Se zdaj bavaš, stari, pa se to ste imeli še podcaste, se to znamo reči. Ne, ne, to sem imela Tomo, oziroma kot mu ti rečeš Google, pa Godler. Ne. Jaz tako poznal sem par stvari, par scen tega britanskega, sem je ne par delal prej, pa on ga mogoče, zdaj se ga pa tako čez šel in tako oboje... Proper, dejansko je pač, ko se, kakor pravo, ja, itak je ameriški neki druzga, kot britanski. Ne, britanski je uno, pač dragulčak, lepo skoncentriran, dvakrat šest delov, plus uni dve božičnici. Pa pač ameriški pa tak, pismo, ma pa take like, sorry, ne, Creed je geni, ne, Creed je najboljših likov v zgodovini televizije, tle sploh se ne pogovarjamo. The best, stari, ali si gledal ta zadnji special od Frankie Boyle, mrbit? 2019. Ne, nisem še, nisem moral. Sem bral zdaj le sam nekaj mal članke na gove, tako, model je ne, zdaj se ful z jogo ukvarja Frankie Boyle, ker je... Da se je že prej se je mal, je rekel, za umiranje pa to in je spomlad je fasal COVID v ta prvem valu, rekel pač tam na, očitno na eno od teh gostovanj, rekel, ker sem imel še v Londonu in da ga je čist sklestal, in da mu pač si z jogo pomaga za sproščanje dihalne vaje in to, da zdaj počas vse prha. Mislim, jaz sem tudi delal, mislim, da en mesec v prvem lockdownu so bi tako zvečer joga, tiste pa ure za umiritev z nekaj, yoga with Adrian sva ženo delala in je. Tako, dejansko te je zrelaksiral, no? Pač malo bolj naravno je bilo, kakor vrso na alkohol, ko smo ga dali vase. You know who you're talking to, ja. Ja, le, jebi ga, ampak točno, to, ne, predno se gledati v stand-up, pa stari, ti so ne shujšil 120 kil, ne, gledal sem tvoje posnetke za nazaj in nekaj sva se spoznala, te je bilo malo več, ampak stari, ti skrat te je bilo pa 10 let nazaj skupaj, svaka čast, ne, predavno. Ja, ti je bilo pa še 10 kil na tisto, kar sem bil zdaj, pač pred 3 leti maksa, ti sem, mislim, sem imel, da je bilo nekih 173, 174, to sem, skoraj sem bil že Big Pan, no, mislim, do Big Pana mi je manjkal še ne 50 kil pa nedelujoča ščitnica. Ja, še je čas, še je čas. Ja, še je, upajmo, da ne, da je nekaj, škol sem zdaj zdaj, ka kolesart ne moram, pač, ka mi je, ne vem, ketna, guma mi je počla, pa še nekaj in naznan sam in sem zamudil, da bi jih svojemu serviserju pelal, in zdaj sem brez bajka, tako da zdaj, kar imam, je tlele gor v brek lazat, kar je po svoje super, ker imamo neke te potke, ki ni nobenga, ki so v negozne poti in točno veš, da na ošem benga srečal in pol, ali pa kvihte prekladati po dvorišču v trenerki, to je tudi kar zanimivo. Dobro, da nimaš, da bi folk gledal me, kako to počnem. Da brez, stari. Jaz poznam v nekoncah, drugače, tam imaš dost gubarjev zdaj, kakor ti ta jesenske, zimske, jurške išajo. Ja, ja, ampak oni hodijo, veš kaj, gubari hodijo, grejo gor do Malna, pa gor na Lipovc, ne, v Unkonc, pravzaprav, tam, da parkirajo nek dolo pot oziroma gor na planini in tam pol. Jaz imam pa tlete, so pa dejansko ena potka, ki greš tle pri nas z vasi oziroma pač z glavne ceste zaviješ nekam not med Grmovje in pol greš direkt za unim te velikim džambotom za krofe, se tam po eni hosti plazaš, tako res, tam pač ti smajo lovci, ki grejo, oni, ki imajo hosto, ki grejo gleda, drugač pa ni sploh, da bi kdo tam hodil. In potem je super gor, ki imamo pa Reber, pa tako, tako dejansko mislim, da tam urco pa pol, urco 40 je kar, če grem od doma in te orang zadiha in gor, tak super razgledni stolp, ki že par let ni v uporabi zaradi dotrajanosti. Slišim tudi, da Franca samo leče, sam to bi se vrnil, stari. Ful hvala, ful lep kompliment za tvojo rdečo majico, bom še enkrat pokazal tle na gledalcem, ne, če niso opazil. Cel Zagor je drgat zdaj v rdečem, a to si videl, ne? Kaj je? Cel Zagor je v rdečem. Ja, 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 čak, čak, Rogla, Rogla, ne, to je, to. To.
In ti, ko kar ima zjeban kolo, ne? Star, jaz sem delo čas s temi zagorskimi kolesarji, a ti pokličem kjerga, da ti ga zrihta? Ma ne, sej ti, če bo treba, sej tudi zelo tak, da mogoče ne bi bilo dobro v temule mrazu na kolo hoditi, veš, da se nam... Drugač pa sej, če narava, itak, bo sem pa prešvercal, bom prestopil občinsko mejo pa dol, pa mu kisal cun ta velik bajk, ki ga imajo obce izpostavljenega, rogli v čast. Tis ga bi mi dva glih skup, vsak na en pedal, pa bi ga gonila. Zdaj, to bo enkrat fotka, kakor bom rato dober komik, tisto iz Lake drugače mislim, da še ali se že kisal. A je to čakaj, ja, iz Lake so še, ja, pred kisal. Ja, ja, kaj iz Lak, ki prideš pol desno, ki je on ta mal Petrolček, kaj, tam je luštan, kaj še ta stara arhitektura od Petrola, tako kaj imaš v njih nekih šest je teh Petrolov še v Sloveniji. Tam je pa en je, mislim, da v... Kozje, na Kozjanskem, tam imaš enega, pa še tako, ene par lokacij, kjer se počutiš, kada si leta 85 tam, da so cene zdaj v evrih na mesto v konvertibilnih markah gor napisali. Čepo, a to slišal, da zdaj so jih nehali pisati gor, prasci? Kot pa? Ja, Petrol, ne piše več cen gor, kao, se ni treba, veš, kot da moraš zdaj ti tja pridati. Ne vidiš, kao, zdaj lahko cene spreminjajo. Prej si pač se pelo, se vedel, če ne zglih na avtocest, cena je taka. To je to. Zdaj pa ne oglašujo več cen gor in se moraš pripelati, pogledati, koliko imajo ceno in potem se odločaš, a boš tankal, a si už mislil, da bom 2 centa prišparil, pa sem naprej pelo. Drugač, slučajno delaš zdaj reklamo, kakor se pišeš Gurenc pa ene aplikacije, podobno se sliši. Ne, ampak sem pa slišal, da obstaja ja, neki tazga za te cene. Ne, bom pa rekel to, a lahko sem to, da sem ful, ne drkam tle zdaj Petrola, zato ker mimo tle eno uno njihovo še te franšize, ki so tam male in jaz skozi tle tankam pri nas, ki se zdi pač, ki podpiraš male podjetnike. In je tako pač tudi, če vem, olej, lahko se še pelo ne, do Kopra pa tam tankov, zato so zdaj te sanje, kao če sem ta teda šel do Blagovce, da sem se počutil kot Amundsen, ki je šel južni tečaj raziskovati. In greš tle, lokalcu tanka, ta veš, da pomagaš. Tako lušno, 4 modelčki so, ki se menajo, zmeri kakšno navržejo, pa biš kakšne stvari za pike, pa bo to, pa on tret in debatke, tako da podpiramo lokalno. The best. Da nova, sam propaganda dela, da tam ne vidim, da imaš tele slovenske klasike. A to sem ti povedal, kdaj, kako sem dobil jaz po knjigo? Si okradil? Ja, malo da te ne, stari. Poznal sem jo tako, da smo se vozili v cele skrb z Brlekam na prozne mnogo boje, sem imel tudi nek priprint in smo se imeli, stari, jaz se kar ne znam teh brat, znam kot vseh, ne. Ampak, pazi to, to knjigo mi je podarila takratna ministrstva za izobraževanje. Nekaj sem fotko za noj, jaz sem je dal Butn skalo, ona mi je dala pa tvojo knjigo, stari. The best! In fora te, da jo kupla, kupla jo je. Pohvalno, to je zelo pohvalno. Jep. To je, drugače, a lahko reklamo naredim? Zdaj, kaj že gledam glasih pomenil. Tle jih imam, ne, če ti, ta nova stvar je tale, ki je glih ven, reformatorji v stripu, ki sta delala z Jako Vukotičem, pa Kozma Ahačič, zraven za strokovno zaledje in za spremno besedo o Dalmatinu pa Bohoriču. Ful mi je všeč zaradi tega, ker je objavljena ob 500-letnici rojstva Adama Bohoriča, ker to mislim, da je prvič v zgodovini Slovenije, da praznujemo rojstni dan nekega kulturnika, ne pa smrti. Tako da to je že zaradi tega pomembna stvar. In je tudi lušta, no tako, bom rekel pa, če bo že govorila v komediji, pa to sem itak imel ful nekih prostih rok pri temu, ker sta njuni življeni dokaj zaviti v meglo, ni tako kot Trubar, ki vsi vse vemo o njem in sem pa lahko pač malo po svoje pesni pa izjave, tako da mi je ful recimo ena taka, ki na neki točki polka izide ta Biblija, ki Dalmatin reče, da bi se rad zahvalil trojedinemu Bogu za navdih še posebej očetu, sinu in svetemu duhu. Nice one, nice one. Kdo te pa je znal to? To je pa Škratelc, to je pa Grilc, to so pa ista ekipca, kot smo delali Cankarja v stripu pred 2 letoma. Nek sem to videl, ali mora biti v vodniku videl meči, da se jo že imela, ali pa kaj tazga? Čist možno, ker zdaj le, koliko je išla je glih en dan pred dnevom reformacije, tako da pa so že po teh lokacijah. Ali si pa kje ujel, ker so celo dejansko glih zaradi datuma, dejansko smo bili na pop-inu s to knjigo, kar je to tako
Potem je pisal, ej, prvič v življenju vidim, da je 24 ur, da so pokrivali knjigo, kar sicer ni res, ker so jih že ne par, ampak tako, ful so zagrabili, ker smo res ujeli lušno datum s tem. Stari, ti imaš dober razjeg s tem datumi, ne? Zato ga imajo drugi, tisti, ki načrtujejo. Jaz sem sam pa lun, ko javim datum, ful zamudim, pa pol najdemo en dober datum. Veš, tako kot slovenski klasiki bi morali zdeti, ne vem, tam avgusta, pa so pa glih za kulturen praznik, tako da smo dobro to zrihtali. Ne, kdor zna, pa zna, ne. Da bi povej, gremo malo na stand-up, stari, te tvoje tematike, lahko še potem tudi se nazaj vračava skus, seveda, ne. Ti si en izmed pionirjev mnogih stvari v Sloveniji, med drugim tudi rosti. A si šteješ to kako posebno čast, ali si sam bil ta prav človek na pravem mestu? Škako, tle se mi zdi, pri teh rostih je bilo tako, da sem bil zelo vesel, ker takrat, ok, ta prvega tega, ker smo proper delali, ne, se pravi, ker smo Valiča v španskih borcih delali, ker Percek, pač, kaj mi je rekel ti, bi ti povezval, je bilo meni, da bez zaradi tega, ker je to zelo podobno tem stvarem, ki sem jih delal v impru, ker so, se pravi, odkud res pravzaprav izhajam odrsko, se pravi, iz impro lige, kjer pa niti ne pač toliko kot sam nastopajoč v impro ligi, ampak kot človek, ki povezuje impro tekme in tam je bilo itak skos, si, pač je bilo treba nekako dobacivati ljudem, ne, pa so ti kaj rekli, pa si smogel ti direkt spomniti nekaj, kako jih boš užalil nazaj, da se bojo ljudje smejali. Zdaj bila itak največja kralja, stavila Slon in Sadež, pa recimo Napo je bil legendarni voditelj, on, ki se je vzel cajt, je tako trajal do 3 zjutri skoraj, da ne, ki se je odločil, da bo imel svoj šov in Javšnik tudi recimo, naprimer. In tukaj je bilo predvsem zaradi tega dobro to voditi, ker kot prvo mi ni bilo treba narediti enega tega tajt par minutnega seta, ampak sem imel pač, ok, tis na začetku, ko imaš par šal, na ljudi, ki jih predstavljaš, pa sem pa itak vedel, da se bom predvsem odzival na nje. Ne? In tako da tudi recimo, ka mene, pol, če gledaš posnetek, pa tle pri vidu se niti ne vidi tako pol pri Perici, ki sem delal z, ki smo Perico roastali v festivalni, ki gledaš posnetek, mene doskrat veš, kako no, na tabelco si tapkam šale, ki se je nekdo glih na odru nekaj rekel, pa se jaz tapkam noter, da ne bom zamudil tega. Veš, ker recimo, se ti se pripraviš za rosta, veš, pa napišeš neke stvari, veš, pa en pride tja, pa je oblečen tako, da lahko na to nekaj narediš, imaš, ne vem, ti neki parjal tebe nekaj, ne, malo podrega, ga pa ti nazaj, lahko to je tudi super, ne, pri temu, ker dejansko, ker ti si navaden roster, pač ti imaš un svoj set, mogoče se lahko navežeš na unga, ki je bil pred tabo, kaj, kaj pa ti voditelj. Če pa ti odprte roge, ti lahko skos, ne, skos neke te sveže puščice prožaš in tukaj pa mogoče tudi to se mi zdi, da folk zna cen, da je na ta dodatna vrednost, ki vidijo, kako se ti odzivaš direkt na trenutne šale. Se pravi, da ti, ki si slišal in da si ti sposoben tam v par sekundah ali pa minutki napisati en odgovor, ki bo isto smešen. Se prav kot voditelj rosta nadobiš unga master fajla, kakor pač je tudi eden komik, ko se vada osleve džoke, ne? Zato, da nisi preveč istih. In te tega fajla ne dobiš? Pismo, veš, da ne vem, sem jaz takrat dobil. Mislim, da ne. Mislim, da takrat, ko sem delal, da ga nisem. Možno, da sem, pa ga nisem gledal, zato, ker sem imel, sem bolj cajtnucal zato, da sem svoje šale pisal še v zadnjih minutah. Tako da ne, ker se zdi, da je tudi fino, da jih, da tudi če si ti voditelj, da te presenetijo, ker moraš tudi ti imeti neko to iskreno reakcijo. No, ne vem, jaz vem, da definitivno, ne, če smo res mogli prvi video v rostu, tiska mi Mirza, ne, uno, pač, ko se je pižama rodil, so mamo dal v inkubator, uno je še zmer men ena najbolj genialnih zbadljiv, ker sem jih dobil na lasten račun, za uno mi je tako res žal, da se nisem sam spolnil. Ni, če bi prej vedel, bi rekel, ja, ha, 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 ne, tako pa, kad te preseneti iz trenutek, moraš isto biti nekako, se mi zdi, nepripravljen na to, kaj te bodo letelo. Pa ljudje tudi to spontano scenijo, ne? Ja, pa... Povej, sorry. Ne, se je hotel reči, ja, ljudje cenijo spontanost, to je,
ker se mi zdi, da tukaj pač njih ta roast pol je ta dodatek tega, ker pač stand-upi so itak zdaj večinoma predpripravljeni, a ne, do tam 90-95%, če ne celo 100. Jaz sem tako zelo rad, da imam pa kakšen trenutek te nepredvidljivosti. Ne. Recimo v Bradah sem imel pač un segment, ko sem imel kontakt s publiko, pa sem jih spraševal, kaj je bila najdražja stvar, ko so njihovi otroci uničali. Ampak tam si tudi pol, ne vem, ko je fresh, veš, nekih, ne vem, 10, 20, 30 ponovitev, pa pa žitek, veš, kako ti ljudje začnejo dajati podobne odgovore in ima že ne par pa set odgovorov naštiman ti, da jih nazaj lahko oziroma, kar je pa tudi po svoje dobro, da so pa ene par res toliko močnih prijav nazaj dobo, da sem jih lahko potem naprej vključil, kar direkt v set. To je hudo, stari. Veš, kaj sem bili kar gotovo? Pri YouTube mislim, da lahko da 4 ali 5 unih pop-up videov, ne, v mestu, ki so zdaj uvedali na te šove, ne, in fora tem, da zdaj v parih minutah stari zmanjka, tako da gledalci dol od spodu v komentarjih, bo vse linki do vsega dela, tisku ne poznate pižami in ga prejšnjega dela, bo ste lahko zdaj to preočiti. Pejte na koruzo klečat. Pejte na koruzo klečat. No, dobro, stari. Si nas vlog enkrat v lajfu tako malo samo všečeko. Pejte na koruzo klečat. In vse zaradi tega, če ste danes prvič slišali za me, se pejte prebičati in srečte, zakaj sem mogel to gledati, lahko bi živel naprej v sveti nevednosti in bi bilo moje življenje lepše in bolj izpolnjeno. O, lepo. Ampak, a veš, ti imaš ful ene mlajše populacije, v bistvu svojih fanbaza vzgajaš s temi gatniki, s temi pravljicami, kako jih zdaj bereš, že 2 korone, mislim, že 2 lockdowna. S temi slovenski klasiki ne moš pričakovati, da bojo poznali tebe kot stand-upere, te poznajo bolj kot avtorja, ne? Ja, pa se to je... A to načrtno delaš, da vzgajaš manjšo publiko? Ne, to je dejansko pač, ne vem, nekak progresija tega, oč... zdaj, nekdo, ki bi gledal od zuni, bi lahko rekel, fak, le, ta pižama, on je pa sprobaval 500 stvari, ne? Pa to, pa um, pa tret, ampak jaz to dejansko vse, kar delam, se mi zdi pač je ta... skupen imenovalc jezika. Ne? Se pravi, in pa zdaj, ali je to, ne vem, čisti v sami začetki, ko sem repal, pa freestylal, ali potem prevajanje, pisanje, ki je prišlo kasneje, stand-up, zdaj ta otroška literatura, ki jo delam, kjer je pač itak logično, enkrat, ko imaš otroka, da pa zdaj ga začneš ustvarjati in dobiš ful navdiha tudi še zraven. Tako da se mi zdi, da je bolje pravzaprav tako, se mi zdi, da probam malo ločvata, veš, malo je tako, pa tudi, ko priješ daj na šolo, ja, pa boste kakšen vic povejo, kakšno foro. Jaz ful nimam nekih takih šal, ki bile primerne za osnovno šolce, pa ne zaradi tega, da bi bile vulgarne, ali pa kaj, ampak pač zaradi tega, ker pač šale, ki jih jaz pišem, so šale iz perspektive enega 40 plus let starega fotra, ki se mu čist nekaj drugega dogaja v življenju kot unem otrokam. A veš, in pol imam ene par besednih igr, ki jim jih lahko navržem in to je to, ne. Že zdaj, ne, če se spomnim, recimo, kaj sem jaz pred 15 leti, kaj sem pisal, če gledam un material, pač to je nekaj, čist neko drugo življenje bilo moje, ne. Nimam, pravzaprav, tudi če bi jaz zdaj probal tiste šale govor, mi me zdi ljudje ne vrel, ki bi skušal na odru prodajati tiste material. Stari, še kar uporabljaš stare fore. Za ta leto še vse si je bo closer klinsko spremenjeno kuruza, ne? Je dobro, pa ta ne. Taj krbal, ne? Ne, pa mislim, da je še kako, ta kuruza mi je tako prišla, ker se mi zdi, da je taj bila ena taka domislica, ker sem jo, mislim, da sem jo krat na Twitter splovil, pa to pa pol ne parkrat, ampak nisem jo pa redno nikoli uporabljal. Kaj, to je se tudi vidi pravzaprav dejansko, pol, kad delaš ta set, pa imaš, bi prej rekel, da je neki stvari, ki so mogoče, ki sem jih že v bradah imel, ampak mogoče tako minutka, dve, ki sem jo razparceliral malo na okol zaradi tega, ker mi v kontekst vsega, kar govorim, pol pade. Ne. Sem imel pa tudi dejansko srečo, da sem imel tik pred prvim lockdownom, no, sem je tako sestavil set, ker sem ga imel nek pol uran in pol je bilo itak konc in pol, ker sem se v njih prvi nastopi pol začel, sem tako začel tukaj, čak, kako sem je že to skup združen, kaj sem naredil in sem pač dejansko, da sem čez poletje lahko te stvari pol ne parkrat šel čez v živo, da sem tudi še malo bolj spilil, pa seveda pol itak to, kar smo vsi delali neke te dodatne
šale na trenutno situacijo, ker jih mi je pravzaprav, mislim, najljubše unak je tako totalno bizarna ta, da pač da je krek tok debu, da, pravzaprav, da ga je tok skup, da če bi mu vzel črko iz prijimka, da bi dejansko verjel, da lahko si na njemu vikendico postavil. Lepa, lepa. Mislim, imaš zelo lep nabor. Hvala tem, da ti že tukaj delaš, to sem se glih zadnji sperico tudi imela na prejšnjem pogovoru. A veš, ko imaš tak nabor materijala, ne? Ni hudič, da ne boš nekaj vzel tudi starega in na nov naredil. Mar vidite, to je ena dobra lekcija. A veš, tukaj ta kanal je seveda dokumentarne narave, vek, da vsi za tebi tako si vejo, ampak tudi izobraževalne, ne, za mlajše komike. Ja, sad veš, to je pol tudi, ko imaš že tok in tok materijala. Se jaz bi po svoji tudi raj imel ful več časa, da bi tudi ustvarjal, ne. Čist fresh in čist nov sem, pol, ki je tok enih stvari, ki delaš in dejansko se pozna, ne, tudi to, da res, da stand-up material mora, vsaj kar se meni tiče, res rast na odru, ne, more pridati ven iz direkt iz tipkovance in reči, to je zdaj to. Ga moraš jeti parkrat čez, da nastane tako, kaj je. Sicer je, jaz sem tako, tako, tako zanimiv način pravzaprav ustvarjen, da dejansko zelo redko že v prvo naredim celoten set, da bi si ga napisal, pač nek bitno, ampak si ga nekako v glas zamislim, naredim une oporne točke, naredim si une punchline, za katere vem, da morajo biti tam, kakor so, ker se pa itak še spremenijo, ker pogruntam, da je treba kaj drugač zaviti. Ampak, pa kaj grem pa v prvo na odr ga povedati, ga pa probam pač iz glave nekako. Se pravi, ne naučen tist, kar sem pisal, ampak iz unih opornih točk, sem se jih postavil, zaradi tega, da dobim flow, da dobim tok, ki bi bil čim bližji neki naravni govorici, ne, da čim bolj organsko potem tudi deluje. In seveda pa to poslužam. Je pa jasno, ja, da na nekih točkah si želim to, ne, so pa tudi ne vem, pa neki pasosi, ki pa prav hočem, da je se sliši malo bolj literalizirano, ne, pa da so, ne vem, kakšne asonance, pa aliteracije, pa neko čudno izrazje, za kjer ga itak, ne vem, bojo štirje vedeli, tako kaj, ne, kaj smo pri rovstih, meni ena unih teh bolj bizarnih je bilo, ko smo Martino rovstali, ko sem Luci prijavil, ne, zaradi kako da je ona kriva za 80% prolapsiranih kloak. Ne, je, meni je taka bizarna sploh, pač, z tega prolapsa pa kloake, da to združeš, mi je bilo tako bizarno, da se rekel, le pač, ne se sliši toliko nagravžno, pač to hočem povedati. Ne, včasih pravzaprav kakšno stvar tudi nadiš, ki veš, da ne bo ful butala, ampak či zaradi tega, ki tep všeč zven, ne, ali pa mogoče tudi za kakšno publiko, ne, meni je bil tak šala, ki sem imel Gajška, nekega pesnika, ki bo znam potem, da zelo komentiral svoje čase po spletu, po sod, pa tudi tako, no, in po hodu po teh raznih literarnih večerih, ne, in je bilo zmeri, ki sem ga omenil, bilo mislim, da pač ti pa ta kontekst je bilo tako ljudem, ki so to slišali, je bilo, ok, ne, smešen je bil kontekst, v kjer mu sem omenil, pa neko ime, pa mogoče so trije poznali, pa pa nas grem nastopati na novoletno zabavo v Nuk, ne, in je bila to šala, ki je najbolj delovala od vseh, ker je pač bila to edina knjižnica, kjer je imel model še vstop, kjer mu niso prepovedali in so imel vsak dan izkušnje z njimi in jih je res točno na njihove strune zabrenkala. Dobre, stari. To je to, imaš izkušen, imaš velik, ne. Ampak gremo še malo na tvoje začetke zdaj, na hitar stisne. Zdaj, ko gledam recimo te mlajše generacije stand-up komiku, ki so odlični, pa tisti se prav pozna, kjeri so iz intra, ne. Recimo, če vas tagi, če zdežem par let, ne, pa se prav vidi, kako igra, pa je Blendor Sefraj, ne vem, če jaz ga videl že iz Maribora, super igra joke. In tudi ti si že od začetka stari igral joke. Koliko pomembno je, da odigraš joke, po tvojem misli? Pa pismo, jaz zase ne bi rekel, da ful odigram joke. Pa ne stari, vem, jaz sem meni... skoraj zlobil fucking udar starih, si skakal po nebi. Dobro se spomnim. Jaz bi rekel, da impro je po svoje, veš kaj, impro je super zaradi tega, ker ti da neko odrsko samozavest. Da to, da ka prideš ti na odr, da približen že veš, kako se obnašati, da veš, kam gleda, da veš, kaj početi s svojim glasom, da imaš nekaj skušenj. Jaz sem recimo, ko smo začenjali z komikazami,
pa pol, ker so se mlajši priključovali. Ful je bilo tega, pač dejansko, ki ti pač rečeš, glej tja, birki z glasom, ko to počneš, izkorist dinamiko, mikrofon, lohne, daš naprej, nazaj, s tem ustvarjaš. Tako, dejansko je pač impro predvsem to, da, so, da ti da zelo veliko odrskih izkušenj. Ne? Bi rekel, glede samega pisanja materijala, pa tega niti ne, ker pač ker impro je res glih kontra. Pa impro je pač, si ti v trenutku, ti se lahko zaneseš na druge. Ne? Prste ne pa si ti sam, pač ti si zdaj tle gor in ti moraš pelati publiko. Ne? V impro tudi ti veš, ok, dva, tri je na odru, če mar si ti za, ne vem, nekaj trenutkov, pol minute, brez idej, bojo drugi prevzeli, bojo drugi povlekli voz in pelali se skupaj naprej, tako da tukaj je ta prednost. Ne? In obenem tudi to, da pri impro vejo, da je vse tist trenutek zmišljeno, da nastane na licu mesta, je dost hitrej začnejo nagrajevati smehom, ne? In aplavzi med tem, kar stand-up je pa že, pač itak, na začetku, ko smo začenali, je bil fok, ja, se kaj, ti se to greš gor, pa malo govoriš, ne, ne mi to pišemo. Ne, ampak zdaj, kaj vejo, pač dejansko pravi, si fok tudi, ja, veš, je tako, pač, lej, ti si to doma delal, ti si to že tokrat sprobil, dej, potrud se, moraš pokazati nekaj več, ne sam neki smešno hodati, pa govoriti na odru, ne, dej mi vsebino, ne, recimo, to je pri men, zaradi tega imam jaz ful probleme, pač ta, dej mi vsebino, fulne tega, bi rekel, imitatorskega bi rekel, pola, do imitatorskega pola nastopajočih, sem tako zelo ful hočem, ko jih poslušam, hočem imeti vsebino. Veš, ne mi dati samo tistih fraz, ki itak, dobro, se zdaj to že spremenilo, ampak 10 let nazaj bilo pač dejansko, vsi, ki so imitirali, niti niso imitirali ljudi kot takih, ampak so imitirali like iz radija Gaga, ne, ki so pač ja. Hribar, pa Godler, Artač, pa Masnak, pa vsi drugi, ki so jih ustvarjali, pa so se, aha, ja, to se da. Pač, daj mi vsebino, ja, veš, sej super, znaš oponašati nekoga, ampak nared zdaj še šalo iz tega, a ne, pač najlažje je pač albi bak, ali pa kaj tazga, neke te zlajnane fraze izven konteksta, daj mi neki še zraven, veš, si tudi pa ne vem, mogoče skozi pri humoru, jaz tudi to iščem, pač da pravo tudi pri sebi, da, da je neki odspod, da je vsebina, da pa nam zdaj rekel, ok, zdaj mora pa vsaka šala razsvetljavati ali pa satirično bičati nekoga, ampak predvsem, dej mi neki zažvečati zraven. No? Tako pač hočem, pač za moje pojme, meni je, to sem tukaj že povem, ampak meni je tako najljubši zvok na odru, je tisto, ko povem šalo, ki je malo tišine. Preden se začne smeh in vse, ker točno vidiš, kako folk dela te povezave. Ne? Pač kako, in to je tist, kar jaz hočem, kar grem gledat. Recimo, meni to Bill Bailey mi je bil genialen, ker sem ga glih en let nazaj gledal. Da pač kako, ker moraš, ful moraš razmišljati zraven. Dej mi, jaž, pa ne vem, Dylan Moran. Pa to pač, skozi je treba neke povezave, skozi hočem. In jaz tudi to pač folku, pač jaz ti ne bom prinesel. Pač, če sem jaz prinesel celo šalo na pladnu, pač to jaz kažem, da jaz mislim, da si ti bedak. Pač, da ti ni sposoben razmišljati. Kao, smo fukali. Ne? In to je to. Ne, daj, le, jaz ti dam A, jaz ti dam B, ti pa to povezavo mes nared in se pa zasmej. In se zdi, da je to tudi pač nekako spoštovanje do občinstva, ki ga moraš imeti in ki si ga občinstvo dejansko tudi zasluži. Ja, definitivno. Tukaj, ki se je bih ti omenil, ne, te povezave je Seinfeld jemo, da je treba v bistvu narediti med Seta pa pača most, kukor če je preozek, ne se ljudje ne bojo smejali, ker je pač nekaj učitnega. Ampak če je prevelik, pa tudi ne ošteka, glih prav mora biti, glih prav, da skočijo lahko čez. Ja, ja, to je dejansko to lovljenje tega ravnotežja, kje je, da ni preveč, da ni premal. Meni je ena mojih najljubših šal, ki sem jih napisal, pa ki sem jo parkrat pojel, pa mislim, da se je 6 ljudi smejal na 10 primeri, ki sem, je bila pač, kaj je najbolj brezupni primer otroške igre v zgodovini. Zato to Orfej in Lotova žena, ki se igrata gnilo jajce. Okay. Ne, tako, genijalno, kaj sem se spomnil?
kaj sem se spomnil, bašta se ozirala, bašta se najeba, ga najebala zaradi tega, knjigo jajce, kdor se ozira po hrbtu, dobi, koliko je to huda šala, to, wow, kaj sem jaz naredil, in pa to povem in vzmeri tako, zbor čričkov, sem je mešani pevski zbor, tretje livade, so bili, jaz sem tako, ok, mogoče ne. In ravno te, veš, to iskanje tega prepada, kar je pa bolj zajeben, je pa pri knjigah to pisa. A veš, kar recimo pri stand-upu, ja, greš prvič gor, vidiš, funkcionira, ne funkcionira, daš besedo zraven, daš, pri knjigah tega ni, kaj enkrat napisan je tam, ne, in zato sem jaz recimo, kaj sem pri slovenskih klasikih, če jih omenjava, sem imel ene dva, tri ljudi, ki sem jim dal zabrat in sem tako res na par mestih sem dobil nazaj, ej, kaj točno si tle mislil, kje tle ne šala in sem tako, da sem pogruntil dejansko, ne, da, lej, če dam eno besedo zraven, bo ful bolj jasno, še zmer ostane tista vrzel, ki jo moraš ti kot bralec sam prečiti, da prideš do šale in tako da je to dejansko pravzaprav pol, na nek način dejansko tudi ta pisateljski material, literaren material ustvarjam kot stand-uper, ne, s tesnim občinstvom. To je odlično, ja. V knjigah dosti krat tudi uporabljajo to, dej jim 2 plus 2, ne jim da 4, ne. Ja. In tukaj še enkrat, če se vrnemo na ta impro del, ne, hoče bi se pa sam s sabo igral yes and igro, ne, pri pisanju materijala. Pa ne vem pisno, že nisem se onkol tako dejansko, sem material ponavad, ki ga pišem, je bolj tako, da gre, neke te asociacije pa gledaš in ko pišeš, meni se tako pol zgodi, da dejansko, ko pišem, sicer pol ful enega balasta nastane, ki ga je treba ven odmetati, ampak dejansko samim pisanjem, pol, ko se pravi, ko grem enkrat na odr, dvakrat, trikrat, ko povem, ko mi stojim, pol, ko tipkam, pa mi dejansko vmes med tem tip pretipkavanja materijala dobim še ful enih asociacij, ki jih noter vklopam. In potem vidim, pač nekatere delujejo, nekatere so pa, aha, pa vidiš, da delajo samo na papirju, delajo pisno in doskrat se moram kar malo brenzati, ker potem bi ful ene zastranitve že delal in okoli skakal in iskal, pa tle lahko še tega, pa tam, pa aha, ok, zdaj sem tle že 4 stopne šel v desno, pa ne, to je zdaj preveč, tako, pa me včasih kar že čist preveč odmede z nekimi temi, bi rekel, meandri, ki pač se dejansko stojijo pol šale, ampak vidiš, da gre že čist, je pol težko nazaj pridati v glavni tok reke. Tukaj letošnjem setu si imamo tudi eno malo daljšo zgodbo, kukor je pa šla stari zgodba, podzgodba, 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 tuksi gnez, stari, tega še nisem jaz videl v Sloveniji. A si to naredil načrtno, ali to samo zato, ker to pišeš in pač te strukture zgodbe tukaj že poznaš? Ej, hvala ti za to, ja, se to sem že takrat rekel, ker sem jim poslušal. Ne, dejansko je tako, da to sta bila dva čist različna bita. Se pravi, en je ta bit, ki se začne s tem, pač kako mi govorimo na Hrvaškem, pol te moje izkušnje na počitnicah in pol naprej, ko grem v to zgodbo, kako se vračam domov z dopusta in kako je bilo pol ta zgodba o kopalkah v Belgiji, ki je pač dejansko, to deluje kot ena taka zgodba, da je, ne, pač ok, sta dve, tri različne stvari, mogoče ampak imata določene vezne momente. Pa imaš pa ta umestna, je pa ta z tem mumble trapom, ne, s temi komadi s Čke v Ljubljani, pa to, ker fora tega je bilo, da pač tle se vidi, jaz sem on star prdec, ki je rastel gor s tem boom bapom 90-ih in ka pač se nekdo odloči, da v repu jaz hočem, da mi nekaj pove. Oziroma, tudi če ne pove ful, jaz hočem vsaj, da razumem, kjer je besede govori. In pač me je ta mumble trap, ker vranim, pač, ne vem, očitno, ne vem, pač, če bi namest kruha iz druži, ki ga moraš zdaj delati, ne, v karanteni žaru sintetične droge, bi mi mogoče tist bi štekal, ne, stvari, ampak sem bil ta organski, glutenski tip človeka, tako da mi ne, in sem ful časa tuhtal, kako pravzaprav ta del narediti, ne, ta je bil dejansko še bolj zapleten, kot pol to na koncu poveza, pač kako prideti do folka s temu, ej, ta mumble trap, to je res krep mi,
In potem sem najdel pač to, kako ga upeljam skozi neko predzgodbo repa, pa slengov teh mladinskih, pa ne vse. Ko sem šel korak nazaj, in to sem furil kot dva ločena bita. Potem sem pogruntal, da dejansko skozi tam, kar razlagam v tem širšem bitu, ne, kar imam pač, kako me ljudje na Hrvaškem na plaži ustavljajo, pa dej, lahko eno foro slišimo, ne, naštejem par nekih teh besednih igr, nekih enovrstičnic, kjer sem pogruntal, da pravzaprav imam nekaj, na kar to lahko navežem. Ne, in imam iz tizga, pač, ko menem rap, naredim čisto ta preskok, se res, joj, ta rap, ne, kada me je odmedel in naredim cel ta kos o mumble trapu in kar mi ful še dobro, pa pride, kaj konc, kaj čakaj, sorry, ej, čakaj, kje smo že ostali? Aha, na Hrvaškem, ne, kar mi je pa v drugi polovici avgusta na nastopih ful dobro še prišlo prav, ja, na Hrvaškem se pravi vsi, ki ste danes na nastopu dva tedna v karanteno obvezno. In, tako da ja, več, mislim, da je bilo glih to, no, to, da mi je pomagal nekaj to konstruiranje zgodb, kako to noter upelati. Pa še fino mi je glih zaradi tega, ker razbijem, ker ljudje že pozabijo na unta prvi del, jih čist nekam peleš in poljih daš nazaj. Tako se pravi, da tudi unga, ki je res dolg bit, da se ne prenajajo, da se ne prenasitijo enega tipa materijala, ampak da jim daš vmes nek predah. Mislim, zelo lepo, zelo lepo. Spominjaš, mislim, to me spominja, ki sem poslušal tele od Harmonda, tale Rick and Morty, pa so ostalo, ki delo, ne? Ta A-story pa B-story, kakor ima vsakem na tem. Uwi, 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 uwi. Sorry, to moram gledati. Tega sem tudi gledal prvič med lockdownom, ampak to je bilo pa tako, da tega sem pa gledal pol pred spanjem že na telefonu in sorry, Mr. Poopy Butthole je en najboljših likov na televiziji, evo, poleg Creed-a, to je to. Jaz bi gledal ta spin-off, kjer sta Creed iz The Office-a pa Mr. Poopy Butthole, ker ta njegov to je kako je ta vzklik, ne bi bil vesel, ker not toliko ene bolečine in trpljenja, To je noro, ta I'm Mr. Poopy Butthole, genialno, to je genialno. On je bolj zamorjen kot BoJack Horseman, to morate, on je bolj zamorjen kot BoJack Horseman. Ti ste tudi perfektna komedija, ja. Ti ste, veš kaj, še ena stvar, kakor to sem videl doskrat, da te ljudje sprašujejo, ampak tako nekako več iz direkt. Dari, kje hudiča imaš ti cajt vse stvari gledati, pisati, se jeti fotra, vse delati to? Kje ti cajt? In zraven, ok, to sem te videl, stari, poznamo v naredniku, ker so zdaj vmes nervaš že tri tweete napisal, ne? Ko gledaš direkt v kamero, ampak kje imaš ta cajt? Ne, nisem, dejansko imam telefon tamle na mizi, ki se mi fila, prav. Sem 100% posvečen tebi in najnim gledalkam in gledalcem. No, lepo, lepo. A boš odgovoril, na kje to najdeš sajt za vse te dejavnosti tvoje? Ne vem. Delaš. A veš, se to je dejansko pri meni tako pol, da ko začne, jaz pol del v nekih teh kreativnih izbruhih, tako ko imaš pol, ful naredim. Sicer je res, da več tako v kratkem času sem zelo, zelo produktiven, zelo plodovit. Edin, kar je pa res, da pač, da pridem do te kreativnosti in plodovitosti, ravno pa ful tudi vmes enega uvajanja. Ne? Jaz sem to, ta izraz, pa ne vem, da sem ga kje pobral, sem se ga sam spolnil, je ta aktivna prokrastinacija. To imam jaz pač, preden moram kaj pisati, si ponavadi tako vzamem uro, dve, ker ne vem, po računalniku, kaj štrklam, ponavadi to pomeni, da igram Hearthstone, na enem ekranu, ki pač ga lahko tako malo sam s pol hemisfere furaš, na drugi strani imam, na drugem ekranu imam pa pol že zapiske za stvari, ki jih delam, pa malo brskam, kaj so one stvari, ki jih bom rabil, ker se mi pol počas sestavlja. No? A veš, da dejansko pol, kakrat začnem pisati, imam že stvari nekako v glavi, kakor toliko zložene. No. Prej v nekem prejšnjem življenju, v neki prejšnji normali se mi to običajno dogajalo, ker sem se vozil. Ne. Zbrav, ker pač ja, ker smo lahko, ne, jaz sem ne, na let bil tam po ene
40 osnovnih šolah minimalno, ne, in to je kar nekaj kilometrov, kar je dost odličnega vtisa, ampak v teh vožnjah sem dost, recimo, ker sem mogel pisati kakšne zgodbe, pa to sem zelo premleval, pa te neke scenarije, gor dol, kam bi lahko to pelo in sem je sestavilo, ne, v tisti točki vse skup. Zdaj pač teh vožen ni, zdaj so to nekaj, ali so sprehodi, ali so pa tako te, med tem, ko blentavo tapkam, ne, pa si mislim, ok, lahko dobim tukaj zdaj le enega level 5 minjona, ki ga rabim, ne, da ga bomo pol igrali naprej, zraven se pa, ne vem, čečka, pa ne vem, pa doskrat, dejansko takrat, ko sem v nekem tem kreativnem procesu, imam to skozi v ozadju, no, tist projekt, ki mi je trenutno dominanten in pol se snemam in zapiske, veš, tako, ne, to sem se spolnil, pa si posnamaš, ne vem, dva stavka za to, da boš pol napremil, ne, čakaj, imam, gledam, imam unole mapo, lahko pokažem, kako zgledam, ne vem. Nimaš, ja. Imam jaz, ker prav isto delam. Ne vem, recimo, veš, do tega, veš, po drugi strani, pa glih za te unele, ki sem ti jih prej nakazal, tele naše reformatorje, ne, a veš, je bil pa del tako, je pa tako zgledal, ne, čaki. Veš, sem pa tako imel življenjepis od Bohoriča, pa od Dalmatina in pa sem tako nad vsako leto, ne vem, veš, pisal, kaj je kdo počel v kakšnem letu, da sem pol nekak najdu, kje so one skupne točke, kjer lahko ju združim v zgodbi in to zapeljem. Te sem dejansko, mislim, da za te reformatorje, kakor sem naredil enega researcha za, ne vem, če sem za kakšno stvar v življenju pregledal, prebral, predelal, pretuhtal, naredil nekih skic in osnutkov. Se pravi, v bistvu ti filaš svojo podzavest in daš prostor z nekim retinskim delom, bodi si to klikanje, vožnja, tuš, se vemo, ne? In tudi ti podzavest to zmele vse rešitve, ali kako? Pa ja, ali ti ti ne bi rekel podzavest, ampak pač prosti tok, bi rekel, jaz bi rekel prosti tok zavesti, razmišljanja, sprehajanja, kolovratenja po nekih sinapsah, tuhtanja, kam me lahko podzapelje. Zdaj, recimo, imam, so me na Arsu prosili za humoresko na temo vaučarjev, ki jo moram napisati, mislim, da imam kakšen teden ali dva cajta. In je tudi, veš, in se mi skozi ozad, pa tako, pa se smo, joj, tle bi lahko, ne vem, naredil prizor, kako se tam familija gre obiskati babico, da bi jo nafehtali za njene vaučarje, da bi jih lahko izkoristili, pa pol pogruntajo, da jih je že ta druga stran familije prehtela in jih pobrala. Ne, pa, pa take neke zadeve, tako pa, in potem si te scenarije preigravaš, mogoče, ja, niti ne tako glih, kaj si prej rekel to, ja, in ne, ampak pač greš, iščeš meandri, iščeš neke asociacije, kam vse te pravzaprav lahko še pot zanese. Glede na to, da imamo omejen čas, ne, ker si odgovoren oče, ne, in družinski človek, ti imaš še eno prednost pred drugimi komiki in to je to, da te ni sram objavljati reklame za svoja dela in pač si tudi vse splošno prisotni na spletu. A bi dal kak nasvet, mora biti tukaj komikov, kukaj so že seveda uveljavljeni, imajo malo več materijala, pa se še ne lotijo v njih interneta. Le koga misliš s tem, a ne? Ne vem, veš kaj, mislim, da je tle bom itak rekel, da ti vem, da peri, da ti daš, ampak Peričin odnos je, meni se zdi, da Perič samo do stand-upa tako odnos, ki sem ga jaz imel do repanja. Da je to neka stvar, ki je ful osebna. In se pri njemu se tudi vidi, njegov material je res tako ene 500-krat bolj izvira iz njega samega, iz njegovih doživeti, iz nekih pozitivnih ali tudi negativnih stvari, ki jih je prebil. Veš, recimo, moj humor je večino bolj, je zelo bolj tako pač iščem več pomenskost v besedah, tuh tam neke bizarne situacije, v kjer veliko bolj gremo nek absurd, mogoče pač tudi v satiro. In pri njemu je pa tako, pač jaz točno tako vem, jaz sem se, mislim, da samo tako počutil, kot sem se jaz pa repil, ker pač jaz takrat, ko sem repil, pač lej, pak je, rep je ena sveta stvar, blazdame, pač kaj je bilo res uno izražanje sebe, itak, ok, takrat sem bil star, rekel, 20 let,
in si to ti je bilo čist, pač to ni šans, da jaz prodam svoje besede, veš, to je bilo takrat, kaj ali je, veš, leva scena, to smo poslušali, pa naredi reklamo za jogurt, ali kako morš, a veš, je bilo, je jogurt res dober, a je moja navada, a je stara navada, da reklama v nebesa ne pomaga, veš, nekaj tako, tako je bilo, bum, in ful nisem imel tega, da bi, veš, pa repo je bilo zmeri, pač da jaz delam in kdor bo slišal, to je to, pa ne vem, malo postaneš bolj realističen, več kao, veš, lej, pač, okay. In tudi, veš, če sem jaz naredil, pač, in če mi ni sram tega, ki sem naredil, zakaj ne bi tega ponudil, veš, pri meni se je itak pol to že prignal, pol sploh pri klasikih sem šel že čisto neko parodijo, že na trenutke s tem, ampak ja, veš, se zdi, da, veš, to je čisto odvisno od osebnosti same, veš, se tudi pri knjigah, veš, imaš nekaj pisatelje, ki reče, veš, le, jaz sem zdaj to knjigo napisal, dal sem jo založbi, šla je na police in to je to, jaz sem svoje delo upravil, jaz si ne bom mazal rok s temi pritlehnimi marketinškimi posegi, so pa tak, veš, pa ja, wow, le, knjigica je, dejmo jo predstaviti, veš, dejmo, ne pride do čim več ljudi, ampak to je spet kot osebnost, kakšna osebnost si, pri meni je to pravzaprav stvar zanimljiv, ker jaz sem drugače tako ful introvertiran, men, je grozno, ampak jaz uživam v tem, ki se mi treba družati z ljudmi izven mojega kroga, tako, mislim, na odru mi ni panika stati, na odru jaz vem gor, je neka meja, je neka meja in isto tudi to, pač, kaj ne vem, delaš reklame za knjige ali za kar kol, greš, veš, mislim, ki sem pa, ki je pa drušna, pa da je sploh taka, ne vem, neki ljudje, ki jih ne poznam, jaz sem pa ponavad tu, jaz nisem pa zdaj, ne vem, pa če vreku, ne vem, ok, neš, javšnik z njima tako, je pač on gre in ga serije in provaliva fore, se moriš se, jaz nisem ta tip človeka, še jaz sem ono pač drušna, pa kjer ne poznam ljudi, jaz bom kar v kotu balždel, pa ono, lej, dejte vi, nimam neke potrebe, da se silam v spredje, itak se ne počutam glih ful lagodno, ker ne poznam ljudi in tako da ja, ful je odvisno od osebnosti, pa tudi mislim, da ja res od tega, kako ti sam dojemaš to, kar ustvarjaš. Pač meni je, pač stand-up mi je primarno zabava, jaz si, pač tako, kakor ga jaz delam, jaz si ful ne upa reč, da to pa za neka ta stil, ki ga jaz delam, da je neka visoko mesto, ampak si pa drznam trde, da je pa pač zabava na nekem dost visokem nivoju, ki ti da neki potem še za zdraven. Zdaj pa, da još pa, ne vem, šel na moj stand-up, pa da još doživo neko katarzo, pa to pa ne, ampak upam pa, da s kakšno šalo, ki pa dam komu kakšno kal, kakšne misli, ki se bo pa v njem samem razvila. Dok sem glih pregledanje kosti, ne, tukaj nisem ciljil sam na perico, ampak perica itak je že izdelana oseba, ne, ga ne boš nič naučil, mislim, ne, težko. Ampak... Ampak pre nemoj najhodo, on je res mojster, on je tako, on je, da je sam malo bel, sam malo več, malo več volje mej za kakšno propagiranje, veš, tako, ampak kar res, peč, on je... Od teh mainstream komikov, ki smo več še najbolj ta comedians comedian, ne, nekaj, kar bi recimo mogoče še mislim, ker sem Murč, ne, ker je bil tis Murč, je bil on, ker smo ga mi komiki gledali in smo crkava zrava, ne, kako mojstersko je imel stvari napisano. Od teh se mi zdi, ki so mainstream, bi rekel, da je glih pericev najbolj ta comedians comedian tip človeka. Veš, kaj njega tudi briga, on, ki se odloči za nek koncept, on bo šel, če se smo koliko je pred dvema letoma, ki je bil ta... večer črnega nagrado, ki je šel zunaj ta brutalno verzijo aristokratov, ki je vedel pač, da 3/4 folka sploh ne pozna tega formata, da bojo vsi zgroženi, ampak on je se sklenil, da bo to naredil in je šel. Veš, in je naredil. In to je samo za cent, to predanost, ki jo ima on. Definitivno, definitivno. Ne, tukaj sem mislil, le, stari, jaz drugače sem fotograf, ne, to se še bez smrbiti spolnaš. Moja zadnja objava je kresnik, podelitev kresnikovih nagrad, ki je Brjona Žakin dobila nagrado. To mislim, da lani, predlani, na prilu se pere na 90. Belo se pere na 90. Sem jaz sploh ljudje spračval, kako sem skušal, sem rekel pač, de belo se pere na 90.
No, to, to je tudi ena od idej, da mi je vzal naslov predstave. Pa pol, druga je bila pa razpolovna doba. Jedrska elektrarna Krško ni hotla biti sponzor. Ne, ampak tukaj recimo, če se spomniš pod Bevške, nekaj cajta se ne bo vide, kako tudi v svojih nastopih. Perica recimo je naredil leto, ne, van iz tega. Ne? Tako da nekaj že dela na tem. Ne? Ampak, dobro, Perica je bil tudi takrat, veš, Perica je recimo ful zagrabil bloge. Ne? On je bil zelo aktiven takrat, ko smo začenjali in ti se je bilo ful v redu. Ne? On je pač dejansko na blog, ki ga je pisal tam na Siolu, je vse nastope gor obeleževal. Se pravi, za vsak nastop napisal eno kratko poročilo. Če njega ni bilo, takrat, ko smo kot komikaze hodili še okolje, pol kakšen drug napisal za tist nastop. In ja, on je pač tako se zaveda tega pomena in je tudi pač znov določene stvari ful uredil. Se pravi, to, ta prisotnost takrat tam na blogih, se mi zdi, da nam je tudi do nekega določenega deleža publike pomagala. Definitivno, pa izobraževal je na teh blogih. Kaj sploh je stand-up? Tudi ljudje še niso vedeli. Dalje še kar ne vejo, kakor, až, ti ni ti bi za tebe ne vedeli. Ah, it's the little tortilla boy! Yeah, ja, Pablo Francisco. A veš, mislim, ti za tebe vejo, mi, kakor smo open micari, bolj kore, ne, ko priješ kamo, kako gostilo nastopati folk, ne ve, kaj je stand-up. Ampak glih za to, ne? A se moraš malo vse brcniti kdaj, da bi kje objavil, a veš, ker vidim te mlajše generacije komikov, imajo dva nastopa stari, pa imajo že profilno fotko z mikrofonom, ne, pa oh, kako fajn je nastopat in valjda nehajo po treh mesecih. Ne. Ampak unih so pa pet let noter stari, da vidiš jih, ne, zelo malo je takih, da so aktivni. A imaš kak na svet za njih, no, kako se bolj aktivira. Če exhibit, are you in it for the money or in it for the love? Ne? Kaj, a še ti se tudi verjeta to v fotografskih, ne? Kaj človek naredi tri fotke, pa si odpre page. Jože Marinšek, fotograf. Ne? To so, ja. Itak te stvari se mi zdi, pač, ka nekateri probajo, a veš, in pol grejo, bolj delajo na tem na zunaj, eni pa pač jih pa niti to ne mika toliko ta neka spletna prisotnost, ampak je važno, da pišejo šale, pa to ne se, koliko časa smo recimo Kuzmana čakali, da se nam je pridružil na Facebooku, zdaj pa kralj Facebooka, ne? Zdaj pa res dela objave in tako jih zna, se odziva na neke aktualne zadeve, ampak pač sam dolg čas, ko nam more predavati. Ne, to, zdaj, ne vem, ampak na sveti, mislim, lej, dejte si slike z mikrofoni, zakaj pa ne. Mogoče po dveh nastopih še ni treba glih page-a odpirati, a ne? Je dost, da imate nek svoj sam profil, ampak pa lahko, ne, meni recimo, veš, da mi je od te, ki zdaj so zadnje let dve, recimo Eldar, ne? Eldar se mi zdi, da kar dobro zna izkoriščati to na spletu. Zdaj sicer ne vem, koliko ima folk, ampak on dejansko skozi neke te one-linere, neke odzive na novice tako meče, tako da je kar, kar se tega tiče, on tako, bi rekel, bolj obvlada od teh te mladih, ne, mislim, te mladih, od teh svežih komikov. Ja. V teh smo blagrih pre Eldarju, stari Omerčič, je res super komik, pižava, pa dost hudiš, mislim, kakor jaz vidim vas, ne, prvo ligaše na teh open micih, to nekaj dobrega pripravljate. Koliko pomeni open mic za komika tvojega kova, recimo? Meni je tako, zanimiv mi je pogledati ta mlade, gledati, kaj delajo, malo iskati, kaj so kakšni te novi glasovi, in pa zase bolj tako pravzaprav tisto pač ja, leš, jaz še zmer rabeš open mic zaradi tega, da greš testirati neke variante, kot je varno okolje, glih zaradi tega, ker si vsem lahko prvošaš, da ne vem, pa imaš tudi nek bit, za kjer ga misliš, da bo deloval, pa ne dela. Ne? Baš zdaj tega si ti, ko greš, ne vem, nastopati, pa zdaj, ok, to zdaj trenutno nastopati, ampak kad si šel eno leto nazaj, ne vem, nastopati v dvorano za 600, 800 ljudi, veš, pač si ne moreš prvošati, da zdaj boš pa ti ful nekih novih stvari. Ne? Še zmer organsko to, da greš na neke te manjše odrčke, open mic-e, karkoli se dogaja, da testiraš nov material. Plus to, da ne, seveda je ta pol navezava stikov z mladimi,
Jaz sicer priznam, da dosti se mi zgodi, da sem tako, ko sem prezlag, sem munkaj malo v kotu, pa kdaj tako, okay, da zdaj se še očima, pa ne počutim se glih ful sproščeno še, ker ste vsi tuji obrazi. Ampak je pa tako kul, cool, ker vidiš recimo pa, kaj pridejo kakšni pa rečejo, ej, ne vem, poslušaš, sploh ni nujno, pač, da, ampak ko poslušaš pa recimo, da daš človeku en nasvet, veš, se ni treba zdaj, da mu boš seciral cel nastop. To ima perica, če sto perica pride, pa ne, in ti pove točno, ampak ne vem, veš, tiskam imaš čas, da pogledaš pa rečeš, ej, lej, pa jaz probam tako delati, ne jad na uno, oh, fuck, lej, tam si zajebo, tam, ampak da mu povlečeš te dobre stvari ven, da rečeš, ej, lej, dej, tole je, ti je super šlo tole v hran, ali pa tlele je ful dobra ideja, dej, a si mogoče razmišljal, da bi jo v to smer tudi zapelo. Veš, in res smo glih par elderju, mi je da bez konja, pa kar tako na Facebooku, mi je več naprej, ej, lej, zdaj sem imel en nastop, sem še malo, a mi lahko prosim pogledaš, pa poveš kakšno mnenje. Veš, in sem mu pogledal, pa sem mu, ne vem, nek dva tega dal, pa rekel, lej, dej, mogoče tle tako prvoš, ej, super, hvala ti, in mava, in tak, veš, tako, mu pomagam pri grajenju materijala. Zdaj sicer itak, veš, ni šans, da bi to z vsemi delal. Ne? Ampak če si tako uživo, pač, ko bomo spet lahko uživo, me zmeri kul, tako, če le moram, da nisem jaz čiživčen, pa se pripravljam, kaj bom govoril, da poslušam in da povem človeku, kaj je tis, recimo, kaj je super, na čem ne gradi naprej. Če seveda vpraša, ne bom pa zdaj do njega prišel z beležko, pa mu začel pametovati. E, ta luksus, kakor ga imamo v Sloveniji, da dejansko open micer iz prvo ligo lahko skupaj nastopamo, je izjemen. In tudi dobivamo vaše nasvete, usmeritve, ne? Malo na kjer poslušaš, kjer kdaj tudi ne, ker pač se vsake svoje posamezne individuum. Ampak, a ste vi imeli te osebe, kakor ste, recimo, kak ste vi rasli gor stand-up, komikaze, karkoli? A so bili to kobali, ali so bili to zrnci, ali so bili to kjeri? Ne, veš, mi, ko smo kot komikaze, mi smo imeli sami sebe. Mi smo imeli pač se med sabo, mi smo se dobivali, smo si, ko si smo pisali, veš, si imel, ale, pa to, oziroma se poslušali, pa si imel zmeri, pa lej, je prišel kdo do tebe, pa od ekipe, pa rekel, tam je ful dobra fora, dej, probi tole še zraven. Tako dejansko smo ful drug drugega nadgrajevali, smo imeli zelo tak simbiotičen odnos med sabo, ni bilo pač, ja, una zdrava konkurenca, itak je vsak hotel biti najboljši v tistem večeru, in kaj ni bo pač tako kao, da zdaj bom pa jaz najboljši, tako da bom te drugega zajebal, ampak je bilo, dejmo se, ker smo itak vedeli, takrat nas je bilo toliko malo in je, nam je bilo v interesu, da smo vsi, ki delamo dobro, še zdaj je v interesu pravzaprav, da smo vsi, ki smo dobri, če zaradi tega, da tudi ljudje, ki grejo na stand-up, na stop, da pač dobijo nekaj dobrega, veš, zdaj, da bi rekel, o, jaz pa hočem biti najboljši, ne, pa da so zdaj drugi krš pa šodr, pa sem zaradi tega najboljši, pač to meni niti ne pomaga, ampak je, glih, to je super, veš, ne, to je tudi iz repa, imam še to naprej, pač, kjer si pač, kjer je bila ta lakota, kjer si pač skozi, rep je zelo kompetitiva, ne, pač ti skozi probaš biti najboljši, skozi probaš, ne, boljšo rimo, boljšo besedno igro se spomeniti, kot drug, boljše neke ritmične scheme narediti, kot drugi, neke koncepte ufurati, boljš kot drugi. In isto je pri stand-upu, ne, več ti probaš narediti najbolj fresh šalo, šalo, ki bo jo ljudje se režali zraven, ki si jo ponavljali, ampak s tem pač, da tudi pomagaš drugi. Meni kol ni bilo res tako, ne, da vidiš kovika pa da dobim neko idejo, tole pa lahko si on, mogoče, a ne, pač se dal pa še to, jaz povem, jaz ne bom tega znanalaš rekel, a, ful dobra ideja, ampak ne bom povedal za to, da ne on boljši. Ne, pač daš, ker si pomagaš, ker naslednjič bo pa on mene slišal, pa bo on meni povedal in rastemo skupaj. S to lepo mislijo se poslovimo od naših gledalk in gledalcev. Imamo še kaj za povedati? Kakve knjige pripravljaš, kaj tazga, dej še enkrat pokaži to naslovnico. No? Aha, čaki, kaj imam zdaj tele, reformatorje, to je to, to je zdaj čist fresh, lahko pri mene, čaki, nimam unga knofka priklopljenega za fokusiranje na produkti, ta kamera ima knofa, kao, ki ga imaš en mode, ki ti pofokusira na produkt, kao, ki je ta vlogerska variantica, da ti na hit fokus, ampak pomaš zaradi tega slabši fokus na obrazu vaš čas. Te reformatori so, pol pride zdele decembra, bojo trije stripi prišli, ko sem jih prevedel, ena zbirka od Calvina pa Hobbesa, pa dva stripa Hilda. Dobar,
to imam tudi, kaj sem prej kazal, v Hildu bom eno pokazal. Full lušten strip, deklica, gor, sever, troli, velikani, vilinci, take zadeve. Tak malo počasen flow, ampak full v redu. Tako prva je še zelo poetična, druga pa že malo bolj razgibane, pa se začne žur naprej, tudi risana serija je no, na Netflixu. To imam, pa čak, kaj imam še? Pa pasi mož, boji tak nov. Čakam, da dobim korekture končno nazaj od The We Free Men, miceni svobodni možje Terja Prečeta, ki sem ga končno dobil za prevajanje na teh življenjskih želja. Po novem letu še ena zgodba iz te serije Čudo izide, pa zihar je še kaj šnofi, bo nov strip, ampak tis bo šele pred poletjem. Fuljenih stvari, zdaj pa tako, no, če to gleda kakšen, od kakšne firme, pač in tak pravilce prepovedujem, zdaj bom še do novega leta kar držal, to enkrat tedensko in dejansko zdaj pač, ko nimamo teh nastopov, pa to se ful menim, tako s firmami, že s parimi se zmenil, da bom imel nastope za njihove otroke, tako pač spletne in malo pravilce, malo po njihovih željah. Tako da, če gledate, pa imate firmo, pa ne veste, kaj otrokom zaposlenim date za novo leto. Odlično. Zdaj pa res tem zaključila. Hvala še enkrat. Z nami je bil danes Boštjan Gorenc Pižama. Lepo se poslovijo od naših gostov. Hvala ti, Matej, sorry, ker sem ti pustil toliko časa čakati, pa sem pustil toliko časa prositi, ampak lej, mislim, da imamo še ful enih stvari, tako da, ker se v ta lockdown vleko, lahko se še za kakšno zmenva. Tako da, hvala vsem, ker ste gledali, poslušali, šerite, lajkajte, kupite pušniku pivo, in ne, ok, pa ga pa sam pocukajte za brado, se veste, dajte ga rdeče, ogen ga je poljubil, to prinaša srečo. Tormund. Živjo.